Vrtec Pekre se zaenkrat še nahaja v 150 let stari stavbi, a sedaj vedo, da bo kmalo drugače, saj vsak dan vidijo delavce, kako gradijo. Ta vrtec bo večji in predvsem primerno opremljen. Kar nas pa res veseli, kar se je začelo v letu 2016. Čeprav smo bili skeptiki, ker smo že parkrat se veselili, pa prehitro, no zdaj je pa prišlo do realizacije. Vrtec Pekre raste, zato ima veliko zaslug, ne samo občina, ampak veliko tudi sami krajani, tudi vsi odbori na mestni občini Maribor, ki so se zelo zavzemali, tudi veliko posameznikov. Pekre pridno rastejo. Predvidoma naj bi od 1. septembra dalje otroci in zaposleni prihajali v nove prostore.